Odlično sem se zagnal spomladi, ne, z polno paro že od novega leta in je bila odlična spomladanski del sezone, vendar me je začel hrbet spet po dolgih letih močno boleti in me je že tako bolel po polni dozi protibolečinskih tablet, da sem po zadnji tekmi na Portugalskem, to je bilo konec maja, sem ne bilo druge, kot da sem odpovedal vse jesenske tekme, si sploh nisem predstavljal s takimi bolečinami nadaljevati sezone, v upanju, da se mi do pomladnega dela 2015 umirijo bolečine in pa seveda, da bi toliko ujačal spodnji del telesa, trebuh hrbet, da bi nekako še v 2015 najmanj kar je za eno poslovilno lepo tekmo, če pa bo moč še za svetovno, se probat boriti za olimpijske igre, pa to vse, kar bi se še želel v svoji športni karieri. Kako pa ocenjuješ težavnost tvoje sestave na Bradlji glede na svetovno konkurenco? Tudi tokratno svetovno prvenstvo je pokazalo, da je moja vaja, ki je nekoliko lažja od konkurence, še vedno dovolj dobra, z lepo izvedbo, še vedno dobim končno oceno takšno, ki me lahko tudi na svetovnem prvenstvu upelje do kolajn, to je pa tista zahteva, ne, za olimpijske igre za 2016, tako da sem vedno še vedno polno motiviran, še vedno vem, da so šanse, vendar je pa zdravje edino vprašanje za naslednjo leto.